Množica mladih in starih se je že ob 11. dopoldne trla na osrednjem prizorišču največjega, že 28. Martinovanja v Mariboru. Bi verjetno za Maribor bila to največja katastrofa, če bi si kdo zmislil, da moramo to ukiniti. To je zdaj, bom rekel, skoraj največji jesenski praznik. Prav vinogradniki in vinari imajo letos kaj praznovati. Vinska letina 2011 naj bi bila po mnenju poznavalcev najboljša po letu 1983. Količinsko je nekje zmerna, ampak kakovost pa je res fantastična, vrhunska. Pa se bo prodalo? To pa drugo vprašanje, ki je zelo težko dobro ga prodati, seveda. Če gre soditi po udeležbi na tradicionalnem mariborskem martinovanju, pridelovalci s prodajo ne bodo imeli težav in to kljub ustrajnemu zatrjevanju obiskovalcev o zmernem uživanju vina. Všeč mi je, dobro je. Malo smo šli, pa pocen je tudi tukaj. Jaz ga zelo malo pijem, zelo malo. Ja, tu pa tam samo če kaj slavimo, drugače pa ne. Ga čist malo spijem, pol deci, pa imam dovolj. Včasih. Zabava, druženje s prijatelji, dobra hrana, dobra pijača, pa to. Organizatori martinovanja v Mariboru, ki zaključuje cikel prireditev posvečenih Stari trti, na njem pričakujejo več tisoč obiskovalcev, ki bodo ob zabavnem programu praznovali vse do poznih nočnih ur.